Kot veste, razlog današnjega shoda, da temu tako rečem, je pravzaprav dokončanje obnove laboratoriju, ki se nahajajo v prizidku Kemijskega inštituta, torej prizidku glavne hiše in seveda laboratoriju v starem delu hiše. No, obnova teh laboratorij je pravzaprav bila financirana iz Evropskega sklada za regionalni razvoj, to seveda dobro poznate. No, delež namenskih sredstev Evropske unije za kohezijsko politiko je znašal 85%, medtem ko je bila tudi delež sofinansirana z naše strani 15%. Celotna ocenjena vrednost obnove prizidka je bila okrog 2 milijona 200, majčkan čez, medtem ko je seveda stara hiša terjala majčkan manj, torej 1 700 tisoč. Z omenjeno naložbo je Kemijski inštitut seveda prenovil stare prostore in tako pridobil zelo sodobne laboratorije. V glavnem gre za laboratorij za biotehnologijo in center za validacijske tehnologije in analitiko. Pri čemer pa smo seveda v najhitrejši meri obnovili tudi laboratorij za strukturo biomolekul. Torej, nedvomno so sodobno opremljeni laboratoriji premi pogoj za kvalitetno izvrševanje raziskovalnega dela. Le to je potrebno za mednarodno sodelovanje med raziskovalnimi in pedagoškimi institucijami, pa seveda tudi za udinjanje naši industriji, pa seveda tudi tujini. No, sodobni laboratoriji seveda nudijo tudi spodbudo oziroma so spodbuda za vse sodelavce v teh laboratorijih, hkrati pa vidimo, da so mladi zelo navdušeni nad tem in to je pomembno dodati, zato ker mladi podpirajo pravzaprav vlaganje v znanost. No, da se bomo seveda še bolj trudili okoli naše industrije, je seveda samo po sebi jasno, je to imperativ inštituta in to delamo pravzaprav že kar nekaj desetletij. Mogoče za ilustracijo sledeče, torej kako smo aktivni oziroma prisotni v domači industriji. Od začetka leta 2013 do konca avgusta, to je nekaj mesecev nazaj, dva meseca nazaj, smo na osnovi 110 pogodb z domačo industrijo in 13 pogodb s tujimi podjetji ustvarili prihodke v skupni vrednosti skoraj 6,5 milijona evrov. To pravzaprav niti ni tako malo, seveda je pa še posebej spodbudno to, da lahko rečemo, da ta odstotek počasi raste. Vendar je tako nekako čez prst, treba opozoriti, da je številka okrog 30% od drugih virov, 70% iz agencije ARRS, nekak meja, če hočemo pravzaprav prvi del dober, torej znanstveno delo dober upraviti. Pomembni so tudi, je tudi obnova prejšnjih laboratorijev, ki bo omogočila bolj varno, boljše pogoje dela in seveda tudi oprema, s katero bomo lahko dosegali, upam, še precej boljše rezultate na področju dela in sicer to predvsem so področje sintezne biologije in imunologije, kjer se trudimo držati korak z najboljšim na svetu. Rad bi se zahvalil vsem, ki so sodelovali pri obnovi, v prvi vrsti seveda za sredstva Evropske komisije in seveda Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport in kolegom in kolegicam z laboratorija, ki so poskrbeli, da smo čim bolj laboratorije uredili tako, da bodo omogočili čim bolj optimalno delo in da je bilo čim manj motenj v samem izvajanju. Iz našega laboratorija bi se posebej zahvalil dr. Mojci Benčina, ki je vodila prenovo našega laboratorija. Zelo pomembna je bila pomoč skupnih služb, tehnična podpora, predvsem bi se tukaj zahvalil Miti Črmelu, brez katerega prenove prav gotovo ne bi uspeli izvesti pravočasno in tako uspešno. Novi pogoji in predvsem prostor in oprema nam bo omogočila čim bolj konkurenčne pogoje za delo. Lahko povem, da smo opremo razen mikroskopa, ki se v bistvu šele inštalira, takoj začeli uporabljati. Trenutno delamo na več zanimivih smer raziskav, kot so dogajanje nanostruktur, celična terapija, intervencija v imunskem odzivu, priprava cepiv. Od opreme, ki imamo na voljo, bo posebej izpostavil opremo za analizo bio-nanostruktur, za merjene velikosti delcev, za merjene hitrosti izvitja,
molekul, gre za tehnologijo, ki smo, med katerimi smo pionirji v svetu in za katero sem prepričan, da, da je še pred njo velika svetla prihodnost. Od druge opreme bi posebej izpostavil mikroskopijo, mogoče tudi za ostale kolege na inštitutu bo zanimiva fluorescenčna korelacijska spektroskopija. Gre za tip inštrumenta, ki ga zaenkrat še v Sloveniji nismo imeli. Ta nam bo omogočil spremljanje posameznih molekul v pogojih in vivo, torej v, v samih živih celicah, tudi mikroskop z mikromanipulatorom, ki nam bo omogočil upeljavo tehnologije CRISPR za modifikacijo genoma, predvsem za terapevtske namene. In torej, naj končam s tem, da jemljem to, to podporo kot neke vrste priznanje za naše dosedanje dosežke, naj končam z obljubo, da se bomo potrudili, da upravičimo to zaupanje in da nove pogoje dela čim bolj izkoristimo in prepričan sem, da bomo že v roku enega leta lahko poročali o novi dosežki. Predstavljam Center za validacijske tehnologije in analitiko. Ko sem se danes pogovarjal z novinarji, so pravzaprav rekli, da v tem centru praktično ne vejo nič, da jim bo slišati nič in kako to. Jaz sem pač povedal, da je oddelek zrastel iz zelo skromnih razmer v zadnjih 10 letih do, do te ravni, kar imamo danes. Poleg tega pa se zelo neradi, pa manj kažemo v, v javnosti, ker smo pač zavezani k zaupnosti do naših strank. Ne? In, in dela, ki ga opravimo z njih, niti ne moremo, pa ne želimo razkrivati. Tako da je pa to en pomemben segment Kemijskega inštituta, ki pravzaprav predstavlja 100% delo za, za trg, za industrijo in v to se tudi specializiramo. Zdaj, če čisto zgodovinsko povzamem, lahko povem, da smo pravzaprav do zdaj delovali na 160 kvadratnih metrih neto površine, sedaj smo pa nekje na bruto 450 kvadratnih metrih, kar smo podvojili celotne kapacitete, kar se tiče infrastrukture. Hkrati smo pa tudi prostore z 1,7 milijona, kar je bilo pač evropske sredstvo, posodobili po, bom rekel, dosti visokih ali pa najvišjih standardih. Poleg samega obnove laboratorijo za CVTA smo pa še dodatno z lastnimi sredstvi financirali obnovo arhiva, tako da imamo tudi nov arhiv, ki je za našo dejavnost zelo pomemben. Naj povem, da naš laboratorij deluje po najvišjem farmacevtskem standardu, ki velja po celem svetu in sicer imenuje se dobra proizvodna praksa ali GMP. V to zgodbo, poleg izredno dobro izobraženega kadra, kontroliranih procesov, dokumentiranih procesov, spada tudi arhiviranje in verodostojnost podatkov in zmožnost rekonstrukcije samega dela v laboratoriju. To pomeni, da mi minimalno 10 let shranjujemo vse podatke o naših aktivnostih, in katerikoli inšpekcijski organi ali pa tudi naše stranke se lahko to pogledajo in gotovijo, ali so zadeve res tekle tako, kot je bilo zapisano in predpisano. Kar se tiče naših ambicij, ambicije so nekako tako, trenutno se zaposlenih bilo še en mesec zdaj 10, trenutno nas je že 13, tako da nove ljudi že uvajamo. Nekje končna številka tega oddelka se lahko giblje ob gornjih ekonomskih kazalcih nekje 17 ljudi, vendar to ni vse. Ne? Naš oddelek sodeluje tudi z drugimi oddelki na tem inštitutu. Namreč prvo ime našega oddelka je center ne? In tako si tudi predstavljamo svojo vlogo. Želimo biti center Kemijskega inštituta, ki bo tržil recimo analize, ki so zanimive za trg po načinu dobre proizvodne prakse oziroma standard dobre proizvodne prakse. V to delo seveda spadajo tudi, kot sem že omenil, razni inšpekcijski pregledi in za te je pa izredno pomembno infrastruktura, instrumenti in vse ostalo, se pravi urejenost samega delovnega okolja. Poleg urejenosti seveda tudi varnost delovnega okolja za vse zaposlene. Tako da poleg samih infrastrukturnih pridobitev je pridobitev našega oddelka tudi disoluto, se pravi naprava za merjenje oziroma za simuliranje
raztapljanje farmacevtskih oblik. Pridobili smo dva, eden je avtomatiziran, poleg tega pa še plinski kromatografski je sklopljen z masno spektrometrijo. To je tudi ena takšna analitska platforma, ki pomeni korak naprej pri naši ponudbi za na trg. Zdaj, če samo še omenim, s kom vse naš oddelek sodeluje. Oddelek sodeluje z laboratorijem za analitiko, spravo L04, in laboratorijem za okoljske vede, to je L05, ker ravno tako izvajajo večinoma kromatografske tehnike za naš oddelek ali pa za inštitut. In seveda oddelek L04 dela analize za induktivno sklopljeno plazmo in z masno spektrometrijo oziroma emisijsko spektrometrijo. Tako da, če povzamem, dejansko bomo sedaj imeli možnost postaviti center za ventilacijske tehnologije in analitike kot center, nekako zaključeno celoto, neko izhodišče za ostale kolege oziroma oddelke za Kemijsko inštituta. Sem se že pogovarjal z določenimi kolegi iz drugih oddelkov in imamo interes ponuditi še dodatne platforme. Trenutno uvajamo fluorescenčno spektroskopijo kot najnovejšo zadevo. Imamo apetite tudi po infrardeči spektroskopiji, ki je pomembna identifikacijska tehnika v farmacevtski industriji. Poleg tega pa, ker trenutno delujemo izključno na slovenskem trgu, vendar ne samo za slovenski trg, ampak kad delamo za multinacionalke, so te pravzaprav izpostavljene celotnemu evropskemu pa tudi svetovnemu trgu, kar pomeni, da so se naši analizni certifikati ali pa izdelki že pojavili v registracijski dokumentaciji tako v Ameriki kot tudi v Evropi. Če samo še zaključim, vsekakor tudi moja zahvala velja vsem tistim, ki jih je že omenil profesor dr. Jerala. Jaz bi se še posebej zahvalil tudi Maji Gričar, ki je dejansko v pravem trenutku nekako inicirala idejo, da sem bil jaz še da razgovori za službo pri profesor Jamniku za zgodne prostore in dejansko so se poklopile res tri stvari. Bilo je še nekaj sredstv na razpolago evropskih, hkrati smo imeli zadaj odlično projektantsko skupino gospoda Edvarda Mandiča, ki je projekt sestavila v enem mesecu in na ta način smo seveda lahko kandidirali za sredstva. Zapravi, bil je prostor, bil je denar in bila je volja ekipe, spravo ožje ekipe, ki je dejansko naredila skoraj nemogoče in zato vas lahko sedaj pozdravim v novih prostorih. Še enkrat prijetno pozdravljeni in hvala lepa. Zdaj bi rad več pri obhodu vtegnil sešteva tu kvadratnih metrov, smo pravzaprav pridobili. Naj vam skrajšam ta napor, 1500 kvadratnih metrov. Zdaj pa, če kakšno vprašanje, preden vas povabim na obhod oziroma na drink ali vsedno.